Ste vedeli, da je bil slovenski kmet tisti, ki je izbiral vladarja? Ne kralj, ne papež, ampak preprost, svoboden človek. V današnji epizodi odkrivamo osupljivo resnico o slovenskem ustoličevanju, najstarejši obliki demokratične prakse na evropskih tleh. Spremljajte nas do srca Karantanje, kjer se je rojevala slovenska ljudovlada, temelječa na poštenju, prisegi in slovenščini. Nekaj pomembnih ostalin najstarejše slovenske pravde se nam je ohranilo v zvezi z ustoličevanjem karantanskih, gorotanskih ali koroških knezov na Knežjem kamnu v Svatnah. Slovensko ustoličevanje predstavlja najznamenitejši del oziroma obred povezan z izvirno slovensko pravdo, imenovano tudi Stara pravda. V najstarejšem ohranjenem podrobnejšem viru o ustoličevanju, katerega predloga sega v 11. stoletje, v tako imenovanem koroškem urinku švabskega ogledala, so omenjeni kmetje dežele, gospod dežele, običaji dežele, prisega, ki jo je bilo treba izreči in priseči deželi in deželanom, ter pravice, ki jih je ustoličeni vojvod prejel od dežele oziroma deželanov. Gre za pravno-zgodovinske pojme, ki so dejansko sestavni del slovenske pravde in tudi politične ureditve v starodavni srednjeveški Sloveniji oziroma v njeni središčni deželi Gorotanu, imenovani slovenska ljudovlada. Najstarejši ohranjeni vir o slovenskem obredu ustoličevanja na Gosposvetskem polju oziroma predkrščanskih Svatnah je urinek v nemško rokopisno pravno knjigo Švabsko ogledalo. Umeščajo ga v 13. stoletje, vendar je nastal na podlagi starejše, danes izgubljene predloge iz 11. stoletja. Predstavljamo prevod švabskega ogledala profesorja Ljudmila Hauptmana iz dela Staroslovenska družba in obred na Knežjem kamnu. Posebej pomembno je, da je Hauptmanovo knjigo izdala Slovenska akademija znanosti in umetnosti. Razred za zgodovinske in družbene vede, Inštitut za zgodovino, sekcija za občo in narodno zgodovino. Gre torej za knjigo, za katero stoji najvišja slovenska znanstvena avtoriteta. Pa poglejmo za nas najpomembnejši odlomek opisa ustoličevanja po švabskem ogledalu. Prvič, vojvod koroški je lovski mojster cesarstva. Drugič, njega nihče ne sme imeti ne vzeti za vojvoda, razen svobodni zemljaki, deželani v deželi. Ti naj ga vzamejo za gospoda in nihče drug. To so svobodni kmetje te iste dežele. Tretjič, ti vzamejo sodnika iz svoje srede, ki se jim zdi najzmožnejši, najboljši in najmodrejši, ne glede na nikakršno plemstvo, ampak edinole na poštenost, verni prisegi, ki so jo položili deželi in tudi deželanom. Četrtič, ta isti sodnik vpraša potem zemljake vse skupaj in vsakega posameznika glede na njihovo prisego, ali se jim zdi ta gospod in vojvod deželi in deželanom koristen in dober in ali je tudi primeren zanje ta, ki jim ga daje in jim ga je tudi dalo cesarstvo. Petič, če jim ni pogodu, ter se jim zdi, da za deželo ni primeren in neprikladen, potem jim mora cesarstvo dati drugega gospoda in vojvoda.
Čeprav gre za opis obreda ustoličevanja, ki je bil v obdobju, katerega opisujejo Švabsko ogledalo in tudi drugi poznejši zgodovinski viri, že močno spremenjen in pokvarjen, je lepo vidno, da gre za obred, pri katerem zbrana družba uzakoni nič drugega kot slovensko ljudov vlado. Svojega vojvodo izvolijo nihče drug kot preprosti deželani, svobodni kmetje. Samo ti imajo pravico in nihče drug. Iz svoje srede izberejo najsposobnejšega, najboljšega in najpametnejšega. Pri tem ni njegov rod prav nič pomemben. Torej, podedovan družbeni status ni igral pomembne vloge, temveč sta edino merilo poštenje in zvestoba prisegi, ki je dana deželi in deželanom, ljudstvu. V starodavni in izvirni slovenski ljudovladi je imelo ljudstvo pravico svojega vladarja odsloviti in ga zamenjati. Janez Vetrinski jasno navaja, da je kmet ustoličevalec novemu vojvodu in mu je prisolil rahel udarec na njegov vrat ter mu ukazal, naj bo pravičen sodnik. Šlo je za zadnje dejanje predaje kmetove zakonite oblasti izbranemu ljudskemu vladarju. Hkrati pa tudi za opozorilo v stilu: mi smo ti dali oblast in mi ti jo lahko tudi vzamemo, kajti naša je in ne tvoja. V slovenski pravdi se ta institut odvzema oblasti imenuje kramola. Pojem oziroma beseda kmet je v staroslovenski družbi izvorno označevala prvotno stalno naseljenega, polnopravnega, svobodnega človeka, ki je imel pravico udeleževati se sodnih zborov ter sodelovati na ljudskih večah. Imel je pravico nositi orožje, se tvorno udeleževati in sodelovati v družbi na vseh njenih nivojih, bil pa je tudi neodvisen, samooskrben in s tem dejansko svoboden človek. Svoboden človek je lahko bil ob koncu antike in v začetku srednjega veka zgolj tisti, ki je bil neodvisen zlasti v smislu samozadostnega prehranjevanja in lastnega prebivališča. Kdor ni imel lastnega prebivališča in dovolj hrane za lastno preživetje ter preživetje svoje družine, je bil odvisen in posledično tudi nesvoboden. Svoboden človek pa je v nasprotju z nesvobodnim seveda imel tudi pravico nositi in uporabljati orožje za lov in za obrambo. Slovenski kmetje so bili za časa slovenske ljudovlade nedvomno svobodni in prav iz tega obdobja izhaja zgoraj omenjena opredelitev tega pojma. Ukolikor gledamo na slovensko zgodovino iz te perspektive in dojemanja tega pojma, je povsem razumljivo, da so bili slovenski kmetje vse obdobje srednjega veka od konca 8. stoletja naprej, pa tudi v obdobju novega veka, bolj ali manj izrazito v sporu z nosilci fevdalnega družbenega reda. V tej luči so tudi povsem utemeljene slovenske kmečke kramole in slovenske kmečke vojne, njihovo veliko število in več stoletno ponavljanje. Kot je lepo razvidno iz Švabskega ogledala, je imel Slovenec posebne pravdne pravice, prav tako pa je posebna vloga pripadala tudi slovenskemu jeziku. Simbolična dejanja oziroma pravice izvirajo iz starodavnih izročil slovenske pravde in slovenske navade. Obredni in zaprisežni jezik pri ustoličevanju je bila vselej slovenščina, kar priča o izrazitem narodnostnem značaju karantanske državne tvorbe in je nekaj edinstvenega v vsej takratni Evropi, kjer se je v tistem času dosledno uporabljala latinščina. Slovenščina ima pri ustoličevanju simboličen, političen in ustavno-pravden značaj, saj se je v slovenskem jeziku pred pričami sklenila pogodba med vladarjem in ljudstvom.
Vse navedeno je sestavni del politične ideje izvirne slovenske ljudovlade. To pa še ni vse. Slovensko ustoličevanje ni samo obred, temveč predstavlja vrhunec oziroma posvetitev vrednot, ki jih pooseblja na splošni ljudski veči izbran predstavnik slovenskega ljudstva, kralj, vojvod ali knez oziroma nadvojvod, katerega prvenstvena naloga je ljudstvu predvsem služiti, ne pa mu vladati kot tiran. Gre za edinstven in izredno pomemben državnopravni akt ter izraz samonikle pravdotvornosti preprostih ljudi, preprostega ljudstva, naših prednikov. V obredu ustoličenja koroškega vojvode imamo Slovenci zanimivo državnopravno starino, ki je povzročila že celo vrsto razlag in obsežnih znanstvenih razprav. Enostransko presojanje posameznih delov obreda, ki da je tujega izvora, predvsem pa napačno osnovno načelo, da stopajo Slovenci kot narod brez prave politične organizacije, to je v svojih posledicah rodilo popolnoma neutemeljeno naziranje, češ, da so Slovenci, takoj ko so v 8. stoletju stopili v pobližji stik z nemško državo, izgubili še tisto politično samostojnost in neodvisnost, kolikor so je sploh kdaj imeli, in da so si vrhu tega nakopali še osebno hlapčevsko podložnost. To zgrešeno naziranje temelji v modernem imperialističnem pojmovanju zaključene in izključno nacionalne države, ki skuša izenačiti in priličiti vse dele vladajočemu državnemu narodu in ki zato oblastno uravnava vse javno, zasebno, družbeno, socialno in gospodarsko življenje. Ustoličevanje je vselej potekalo na griču imenovanem Krnski grad, na velikem travniku. Na njem je stal knežji kamen. Tja je prišel novi vojvod s svojim spremstvom, ki so ga sestavljali vitezi in žlahtniki oziroma starešine. Pri poznejših ustoličevanjih je spredaj šel goriški grof, karantanski oziroma koroški palatin z 12 vitezi, ki so nosili 12 praporov. Pred začetkom obreda je izbrani vojvod slekel svoja dragocena oblačila. Nato so mu nadeli hlačnice, suknjič in plašč, vse v sivi barvi ter rdeč pas in čevlje z rdečimi vrvicami. Na glavo so mu posadili siv slovenski gorotanski klobuk s sivo vrvico, katere en konec je moral prosto viseti. Vojvod je nosil tudi rdečo torbo, kot simbol duhovnih vrednot in lovski rog z rdečimi jermeni. V torbi je bil sir, kruh in druge jedi. V roki je držal palico, ki je pomenila njegovo pastirsko oblast nad ljudstvom. S seboj je peljal marogastega bika in prav tako črno-belega bojnega konja. Predstavljala sta kmetijstvo, gospodarstvo in vojaško obrambo, temelje obstoja vsake države. Vojvod je počasi stopal naprej s svojim plemstvom. Na knežjem kamnu ga je sede pričakal svoboden kmet, ki je imel to pravico po svoji rodbini, po dednem nasledstvu. Vojvod s palico v roki se je približal kmetu na knežjem kamnu in kmet je vprašal v slovenskem jeziku: Kdo je oni, ki tam prihaja, tako korakajoč? Okoli stoječi so odgovorili: Deželni knez je. Kmet je najprej vprašal: Ali je pravičen sodnik, ki mu je do blaginje dežele in je svobodnega stanu, da je te časti vreden? Ali je častilec in branilec prave vere? Vsi zbrani so odgovorili: Je in bode. Ali bo varoval in skrbel za vdove in sirote? Zagotovo bode, so spet soglasno odgovorili zbrani.
Nato je kmet se dvignil, dotaknil z desnico vojvodovega lica, opominjajoč ga še enkrat svete dolžnosti pravične sodbe, ter vojvodu prepustil svoj sedež. Vojvod pa se je postavil na preprosti kamen, katerega je ravnokar zapustil svobodni kmet, potegnil svoj svetli meč, ga zavihtel na vse 4 strani neba ter ob tem rotil in prisegal, da hoče vsem biti sodnik po dolžnosti in pravici. Nato je vzel siv slovenski klobuk in iz njega napravil požirek čiste studenčnice, kakor je bila to navada na kmetih, narodu v poduk, naj se zadovoljuje s tem, kar prinaša in pridela domača dežela, ne hrepeneč premočno po vinu in po drugih tujih dobrinah. Tudi barve so pri slovenskem ustoličevanju imele točno določen pomen. Siva kot barva prahu je ponazarjala minljivost zemeljskega življenja, rdeča pa večne vrednote. Marogasta oziroma pisana vol in konja sta v črno-beli različici predstavljala gorotansko deželo, podobno kot znamenje črni panter, ki se je na praporu in v grbu nahajal v enakih barvah. Prav tako sta ti barvi prvotno ponazarjali tudi staroslovensko oziroma rodno vero v smislu dualizma, dobrega in zla. Šlo je za starodaven običaj, ki je nedvomno izviral iz staroslovenske vere, a se je v nekoliko spremenjeni različici ohranil tudi v obdobju krščanstva. Nato so vojvodo posadili na črno-belega konja in ga 3-krat peljali okoli Knežjega kamna. Pri tem so vsi skupaj, majhni in veliki, žene in možje, peli staro slovensko hvalnico, zahvaljujoč Boga, da je dal njim in njih deželi vladarja po njihovi volji. Bogastvo simbolov ustoličevanja je trojnega pomena ter ima ljudovladni, narodni in gospodarski značaj. Obred je bistveno kmečki, pri čemer je treba to besedo razumeti v pomenu svobodnega človeka, ki se zaveda in udejanja svoje pravice do političnega udejstvovanja in urejanja družbenih odnosov. Kmet je bil predstavnik svobodnega ljudstva, ki je bilo tedaj predvsem poljedelsko. Vojvod je moral ob ustoličevanju seboj pripeljati 2 simbolični živali, konja in vola. Predaja obeh živin je predstavljala jamstvo, da bo ljudstvu dana priložnost mirno opravljati poljedelske posle. Takratni slovenski kmetje so bili močni, častni, ponosni možje in predvsem ljubili so svobodo. Srednjeveški Nemci so v Švabskem ogledalu takole označili slovensko kmečko ljudstvo. Ne prenašajo vlade plemstva ali sile, temveč samo vlado poštenja in zvestobe. Dobro znano dejstvo je bilo takrat, da ni bilo bolj poštenega in bolj vernega ljudstva, kakor so bili Slovenci, Gorotanci. Bili pa so tudi ponosni možje. O njih je šel pregovor. Ne sname klobuka pred nemškim cesarjem, on je slovenski kmet. Ta pregovor je utelešenje zakonitega običaja. Vojvodski kmet je imel pravico nositi slovenski klobuk na glavi tudi na cesarskem dvoru. Posebno simboliko pri ustoličevanju je predstavljal prav značilni slovenski klobuk. V srednjem veku je klobuk pomenil svobodo in plemenitost. Njegova simbolika v obredu ustoličevanja gorotanskega vojvoda dokazuje, da gorotanska država nikoli ni bila podložna.
prav nasprotno od tega, kar so v preteklosti poskušali dokazati nemško-nacionalni in panslovanski ideologi zaradi svojih potujčevalnih interesov. Obred ustoličevanja na knežjem kamnu predstavlja pravo bistvo ljudovladnih idej. Suverenost naroda je v njem izražena tako izrazito in s takim poudarkom, da praktično ne moremo najti jasnejše izražene ljudovladne ideje v katerem koli drugem konstitutivnem obredu na svetu. Vojvod je dobil moč od ljudstva, to pa je bilo polno prave ljudovladne nezaupljivosti, ki zahteva trdna jamstva in kateremu je dan najvišji priziv, pravica do upora, do kramole. Vojvod je bil odvisen od dobre volje svobodnega kmečkega naroda. Stare slovenske kmečke države oziroma dežele ni združevala sila. Utemeljena je bila na pravičnosti in zakonu, ki ga je ljudstvo ustvarilo samo in ga je tudi spoštovalo ter priznavalo. Prvo kmetovo vprašanje, ki se je nanašalo na kandidata za vojvoda, je bilo: ali je pravičen sodnik? Vojvod je bil namreč tudi prvi sodnik v deželi. Pravičnost pa je bila obenem osnovni cilj slovenskega kmeta. Brez pravičnosti ne more biti političnega reda, niti družbene ubranosti. Vojvodu je moral biti pri srcu predvsem blagor ljudstva. Ni smel dajati predpravic nobenemu razredu, nobenemu stanu. Pred njim so bili dejansko enaki vsi ljudje v pravicah in dolžnostih, prvi v enakosti pa je bil prav on, sam. Slovenski kmet ni želel ustoličiti drugega vladarja kot samo takšnega, ki je bil pripravljen obljubiti družbeno solidarnost ter boljše in plemenitejše razmerje med človekom in človekom. Niti pokorščina zaradi zavojevanja, niti suženjstvo nista bila temelja te stare dežele, slovenske ljudovlade, temveč najvišji moralni nauk pravega in svobodnega deželanstva. Slovensko ustoličevanje kot del slovenske ljudovlade je imelo izjemen vpliv tudi na nastanek Združenih držav Amerike in na francosko meščansko revolucijo leta 1789. Tako Francija, predvsem pa Združene države Amerike, se lahko za svoj nastanek v veliki meri zahvalita prav izročilu Slovencev. Izvirni družbeni sistem slovenske ljudovlade in njen sloviti obred inavguracije, slovensko ustoličevanje sta izjemno vplivala na francoskega pravnika in filozofa profesorja Jeana Bodana, ki je leta 1576 v Parizu izdal knjigo z naslovom 6 knjig o ljudovladi. Bodinovo ljudovlado so ocenili kot največje delo na področju politične znanosti po Aristotelu. V njej je zapisal, da je ustoličevanje slovenskih koroških knezov in vojvod izrazit primer ljudovlade in pogodbenega prenosa oblasti na vladarja po plebiscitarni poti. V svojem delu je Bodin razvil koncept suverenosti in teorijo o prenosu suverenosti z ljudstva na vladarja, kar je vplivalo na pogodbeno teorijo, ki so jo razvili njegovi nasledniki. Njegovo delo so prevedli v angleščino leta 1606 in se je na angleških univerzah pojavljalo kot standarden učbenik. To dejstvo je posledično vplivalo na angleškega naravnega filozofa
Thomasa Hobbesa, nemškega zgodovinarja in profesorja prava Samuela barona von Pufendorfa in angleškega filozofa, zdravnika in diplomata Johna Locka ter zlasti na socialnega filozofa, Francoza Jean-Jacques Rousseaua, ki je svoje delo Social Contract oziroma družbena pogodba napisal na podlagi očitnega vpliva Jeana Bodana, pa tudi na nemškega pravnika in političnega filozofa Johannesa Althusiusa. Bodinovo doktrino o prenosu suverenosti so Pufendorf, Rousseau in Althusius razvili v pogodbeno teorijo in je imela nedvomen vpliv tudi na obe veliki meščanski revoluciji v Ameriki in v Franciji. Tudi eden izmed očetov ZDA, pravnik in državnik Thomas Jefferson, je bil pod neposrednim vplivom Bodinove ljudovlade. Profesor Felician je v svojem delu The Genesis of the Contractual Theory and the Installation of the Dukes of Carinthia je izšla leta 1967 v Clevelandu v ZDA, ugotovil, da je imel avtor prve ameriške ustave Thomas Jefferson v svoji zasebni knjižnici knjigo francoskega pravnika in filozofa Jeana Bodana z naslovom 6 knjig o ljudovladi, ki je izšla v Parizu leta 1577. Na strani 129 te knjige je opisan obred ustoličevanja slovenskih koroških vojvodov, Jefferson pa je ob tem svojo roko napisal nekaj opomb in začetnico svojega imena, črko T. Profesor Felician je odkril, da je na Jeffersona neposredno vplivala Bodinova knjiga in ob tem še posebej njegove navedbe o slovenskem ustoličevanju, kar je sam razumel kot praktični dokaz, da je na Koroškem nekoč dejansko delovala pogodbena teorija med ljudstvom in vladarjem, ljudovlada. Na podlagi tega je nastala ameriška deklaracija o neodvisnosti. Profesor Felician primerja Bodinovo pisanje na straneh 289 in 290 ter ugotavlja, da je bilo to pisanje temelj besedila ameriške deklaracije o neodvisnosti. Jefferson pa je poleg Bodina poznal tudi dela Pufendorfa in Lockeja, pri čemer je od slednjega prevzel nauk o tem, da morajo biti revolucije upravičene in tudi, da vlade brez tehtnih razlogov ne bi smeli zamenjati. Žal je po koncu obeh velikih meščanskih revolucij, francoske in ameriške, pogodbena teorija precej izgubila na svojem pomenu in je prenehala biti temelj revolucionarne misli. Meščanstvo je postalo trdno zasidrano kot nov vladajoči razred, zato te teorije ni več potrebovalo za upravičevanje svojih zahtev. To dejstvo kaže, da slovensko ustoličevanje in slovenska ljudovlada v 18. stoletju nista bila povsem natančno razumljena oziroma so jo jemali v ozir zgolj toliko, da so si lahko na podlagi tega, kar je že nekoč obstajalo, izbojevali svoje pravice. A slovenska ljudovlada temelji na preprostem dejstvu, da ne sme imeti predpravic noben razred, noben stan družbe, niti plemiški, niti meščanski, niti delavski. V njej so enaki vsi državljani v pravicah in dolžnostih, kakršnakoli privilegiranost ali celo diktatura enega razreda ali stanu nad ostalimi pa je nesprejemljiva in nedopustna. Zato je tudi iz tega vidika med sodobno demokracijo in izvirno slovensko ljudovlado velikanska razlika, katere temelj predstavlja pravičnost ali slovenska pravda, ki je pri sodobnih demokracijah več kot očitno odsotna. Obred ustoličevanja ni le zgodovinska zanimivost,
temveč dokaz, da so naši predniki živeli po načelih pravičnosti, svobode in ljudske oblasti stoletja pred drugimi evropskimi narodi. Če te je ta zgodba navdihnila ali presenetila, všečkaj video, deli ga naprej in naroči se na kanal Prepovedana zgodovina, kjer razkrivamo resnice, ki so jih želeli zamolčati.